Prav lepo pozdravljeni v oddaji Pogled. V tokratni oddaji bomo z našim gostom, osamosvojiteljem, pogledali na prehojeno pot 25 let slovenske državnosti. Zato je z nami Zoran Drnovšek, Raketka. Glede na to, gospod Zoran Drnovšek, da je v teh naših krajih veliko Drnovšku, brez E-a, kako da imate vi Drnovšek? Ste kdaj v tem, ki razmišljali? Niti ne. Glavne dokumente od družine sem si pogledal. V nekaterih dokumentih je pisan naš priimek z Drnovšek, v nekaterih Drnovšek. Po nekih špekulacijah ne bi bil Dr in Drnovški, itak vsi v žlahti neki, ne, daljni. Je pa stvar po dedku, ne, torej ni po babici priimek, tako da ta dedek je bil pa železničar in ne bi ravno izhajal iz teh koncev. A res, da? Prvotno, ne. Vsaj kolikor vem, čeprav zdaj, glede na to, da so vsi pokojni že moji po tej liniji, je težko preverjati. Pa greva na začetek. Kakšna je bila vaša družina, v kakšni družini ste se oblikovali? Kako bi rekel, družina je bila striktno na liniji v tistih časih, v prejšnjem režimu. Mama in oče sta se srečali v Ljubljani, mama je prihajala z Brkino, z Primorske. Pač v družini kup prvoborcev, povezani s partizanščino od prvega dneva. Prej, kolikor sem pol kasneje s kopanjem ugotovil, so bili povezani tudi s Tigrovci. To pomeni, da je v bistvu, kolikor sem raziskoval družino po mamini strani, vsaj zadnjih 200 let, če tako rečem, vsi boji, ki so bili za pravice Slovencev v tistih koncih, je bila ta družina upletena tako drugače noter. Vsake od teh bojev se je ponavadi vsaj eden član družine izpostavil oziroma nekako eksponiral v smislu junaka. To, da recimo, kakor so samo omenil zdaj, da je več prvoborcev in narodnih herojev z družine iz druge svetovne vojne, so bili podobni heroji iz prve svetovne vojne, Soške fronte in tako naprej. Tako da, gledajte, po mamini strani dejansko striktno neka domoljubna zgodba, po očetovi strani pa podobno, ne. S tem, da, kolikor je pač babica govorila, dokler bi še živa, torej očetova mama, smo tudi del Prešernove rodbine, kar seveda daje, bom rekel, ne samo doto, ampak neko obveznost. In ko danes pogledaš nazaj, ne, in ko vidiš, kaj so nas učili v šoli o Prešernu, o Cankarju in še komu, ne, in ugotoviš, da dejansko šele ko bereš izvorna dela in jih postaviš v pravi zgodovinski kontekst, ugotoviš, da so stvari bile dostkrat obrnjene na glavo, pravi pomeni, ne. Veste, dam primer recimo, ne. Prešernovo zdravico, ne zdravljico, zdravico, ne srbsko zdravljico, je Prešern napisal prvotno v Bohorišici. No, to omenja Boga, no, to omenja Slovence, ne sinov slave, ampak sinov slovenske matere recimo in take. In noco je tudi ena kitica, ki je izrazito domoljubna in je celo pri nas prepovedana, se sploh ne uporablja. Ne. Tako da, ena stvar me je potem seveda, ko te stvari malo pogledaš, te zmoti. Namreč, zakaj moramo v samostojni državi uporabljati neko posrbljeno varianto zdravljice, torej nekaj, kar v bistvu Prešern sploh ni napisal in kar je bil plod Kopitarja kot cenzorja, ilirističnega oziroma prosrbskega cenzorja v tistih časih. Zakaj omenjam iliriste? Nas seveda pumpajo v šoli, kako je bilo, so nas, no, pa verjetno zdaj še otroke, kako je to pozitivno gibanje. To gibanje je bilo čisto poenostavljeno takrat proslovansko oziroma prosrbsko. In to gibanje je takrat od slovenskega naroda zahtevalo, da opusti svoj jezik in svojo pisavo. In da se podredi srbščini. Torej, enotna jedra je bilo pod tem imenom vse kasneje v šolah to prodajali, ne. In Cankar je na vseslovenskem kongresu
take iliriste, ki bi prodali lastni narod in zavrgli lastno tradicijo, jezik in vse kulturo, označil za hlapce. Torej, tisti znameniti govor o hlapcih leti točno samo na njih. To, ne? In ko je potem razgret odgovora stopil ven z dvorane, so ga trije Srbi stolkali skoraj do smrti s jeklenimi palcami. On je par dni kasneje umrl za posledicem tega. Torej, v bistvu je bil na njega narejen atentat, ampak to se je prodajalo, da je on umrl od jetike, ne vem še česa vsega. Samo na posmrtni maski se vidijo sledovi udarcev. Tako da, veste, take, to so zgodbe, ki so se nam prikrivale. Torej, v tismu prejšnjemu režimu, normalno, če si bil rojen in odraščal v tismu, so te praktično od vrtca naprej učili, da je vse to v redu. Oziroma, učili so te tisto prilagojeno varianto resnice, ki je režim ustrezala. To samo po sebi ni nič nenavadenega. Tudi nič nenavadenega ni bilo, da so bili moji starši zaradi tega tudi precej, da so bili, bom rekel, zelo na liniji. Ne? Oče konc koncev je bil zagrižen skojec, pa kurir med vojno, pa kasneje celo prvi poveljnik slovenske brigade na avtocesti Bratstva in enotnosti Bršobanoviči. Mm-hmm. Tako da, paste, kasneje je bil v politiki, bil je tudi prvi srčni bolnik, ki ga je Košak operiral in mu je preživel v tistih dveh letih prvih poskusov. Ne? In kinopektori se je imel, ne? Ja, ampak umetno zaklopko so mu takrat ugradil. Uh-huh. Ne? In takrat dejansko so okoli 180 pacijentov v dveh letih operirali in samo je omoja, če je preživel, ne? Več kaj eno leto uh-huh. po tistem. Torej, dejansko, to so bili časi eksperimentov. Ne? Pionirski časi. Ja. Košak, ko je moj oče preživel, je seveda na temu zaslovel, kar seveda nič ne robe, konc koncev. Treba pa vedeti, da sem jaz odraščal z očetovo boleznjo. Ves čas. Ne? In dejansko z tem, da je bil on zagrižen, bo rekel zagriženo verjel, kot idealist je verjel v komunizem. Nešto, ko danes pogledam nazaj, ne, kasneje seveda ugotovil, da njegov ideal ni ravno to, tisto, kar je bilo. Ne. Ugotovil je, da ga je sistem, ko ga ni več rabil, da ga je enostavno prežvečil in zavrgil. Torej, ko ga je bolezen kasneje spet napadla, so ga dejansko izločili in tudi na recimo tisto invalidsko penzijo čakal, ne vem, več kot pol leta na prvo izplačila. Vmes naj bi travo jedel, prej pa recimo zvest sistemu delov, uh-huh. povsod pohvaljen in tako naprej. Ne? Tako da, v tistem mislim, da ga je to malo ozdravil, te slepe uh-huh. zaverovanosti. Čeprav, ko danes pogledam nazaj, ne? Nas so v šolah učili o knjigi Utopija, če se spomnite. Ne? Uh-huh. In so rekli Utopija, nekaj, kar se veda lepo zveni, vendar je nemogoče. Veste, težava je v tem, ne? Da komunizem kot ideja, ki itak izvira iz krščanskih naukov, ne? In ne bi jo po nekih verjih celo napisali jezuiti. Pravzaprav, sam po sebi, kot ideja, ni problematičen. Problematično je pa to, da se ga je poskušal to idejo oživeti v času, ko enostavno ljudje niso dovolj zreli, da bi jo znali peljati. To pomeni, igra na to, da ljudje niso sebični, igra na to, da ljudje niso, da ne odvlečejo, da jim moč ne udari v glavo in še kaj, ne. Da recimo nimajo popadko, da bi kradel. Problem je pa v tem, ne, da praksa govori pa nasprotno, ne. In zato mene v bistvu niti ne čudi, da je ta prava izvorna ideja komunizma, ko so bile več ali manj mana za množice, ne, ne pa toliko nekaj, kar se je realno mislilo, da bo uspelo. Meni niti pretirano ne čudi, da ta zadeva danes pravzaprav je umrla v tistem izvornem smislu in da tistih idealističnih komunistov danes po celem svetu zelo, zelo malo še najdeš, če jih sploh še. Ne? Pri nas vse je to danes izgovor, fasada, za ljudi, ki hlastajo za denarjem. In moram poudariti, za tujim denarjem. Za tujim, ja. Ne, brez dela, za tujim stvarjem. Denarjem. Uh-huh. In tle je problem. Sicer v Jugoslaviji se razvila ena, bom rekel,
verzija komunizma, ki danes reče ljubkovalno titoizem. Ne? Ampak v bistvu je to izvorno ista zgodba. Ne? Ravno tako, kar je bil stalinizem recimo tam, pa je bil kastroizem dol. Ne? To se pravi, ampak problem je tem, ne? Da eni so pred smrtjo dojeli, da peljejo narod v napačno smer, pa so to priznali. Kastro si je to celo prvoščo priznati. Ne? Sicer je rabil dolga desetletja, da je do tega prišel, ampak pogledajte. Bolje pozno, kot nikoli pravijo. Ne? Težava cele zgodbe pozbol, ni v temu. Ne? Če rečemo, če se sprijaznimo z dejstvom, ne? Da je danes to samo fasada, za katero se skrivajo lopovi, radi. Ja, najdeš tudi kakšnega, ki vmes še iskreno verjame, sploh, ki je mlajši. Ampak potem treba vedeti, da je ta sistem mogoče bo nekoč primeren za človeštvo, da pa danes še vedno nismo na tej razvojni stopni, da bi lahko bil. Ne? Da je ta trenutek, je ta sistem dejansko utopija. Uh-huh. Žal tako je. Ne? Zdaj, ljudje mislijo, da boljši čas, prejšnji časi so bili boljši in tako naprej. Gledajte, če jaz ko pogledam, ne, danes imam, zdaj imam 57 let, ne, v tistih časih sem jih imel 20, 25, ne, jasno, iz tega vidika, ne, kaj vse sem si lahko prvoščil, je bila ta zadeva čist drugačna. Ne. Jasno, da imamo vedno mi nekaj nostalgične misli glede na mladost. Ne. Ja. Ko si starejši, si poročen, imaš družino, otroke, si vezan, imaš obveznosti. Ko si mlajši, si proska ptiček na vej. Lahko se, bom rekel, si bolj prost, tudi kar se tiče preživljanja, s kom boš preživljal prosti čas, ne? Če se tako izrazim. Torej, so jasni razlogi, zakaj se pojavlja nostalgija, vendar jaz mislim tle, da treba nostalgijo za mladostjo, ki je pač pretekla, ločati od nostalgije za nečem, kar je vedno samo obstajalo kot neka fikcija, ne pa kot realnost. Ne? Tako je. To je tisto, kar je... In kdaj ste vi to spoznali? Še v mladostniških letih ali potem že na poklicni poti? Glejte, v bistvu, jaz sem pač normalno, glede na to, da so bili starši v takih zgodbah, ne, sem tudi jaz bil v politiki takratni, v mladinske organizacije kot volonter, to se pravi neprofesionalno. Prišel sem do nivojev, torej, mislim, medobčinska koordinacija Ljubljana in okolica in tako naprej, kjer sem dejansko začel opazati močne razlike med deklarativnim dogajanjem in dejanskim dogajanjem. Tistim v zadju, ne? Tistim v zadju. In potem sem na enem takem seminarju, smo ga imeli v Portorožu, ne? Sem bil celo poročevalc. Sem pred tisto, bo rekel, zaključno plenarno sejo govoril z Smolejem, ne, takratnim predsednikom SZDL-ja. In samo v funkciji, jaz sem imel namreč dve funkcije, bil sem vodja COP-a, torej to je v bistvu vodja, kot dan bi rekli, politična propaganda in obveščanje in PR, in pa vodja, koordinator osnovnih organizacij iz krajevnih skupnosti mladinskih, ne. Za Ljubljano in okolico to je bila 19 občin takrat, kar precejšnja področje. In v določenih krajevnih skupnostih smo imeli, recimo temu, cilj je bil, da se vsako krajevno skupnost ustanovi osnovna organizacija in da ta funkcionira. V določenih krajevnih skupnostih smo imeli težave, ker je cerkev recimo poslala kakšne mlade duhovnike, ki so znali bolj pritegniti kot mi. In so šli k njimi, ne? No, in jaz sem Smolejo takrat spustil, ne. Če vam povem, da sem takrat prvič videl visokega funkcionarja v predinfarktnem stanju, ne, vam vse povem, ne. Jaz sem pač rekel, enostavno, pogledajte, ljudje se zbirajo v glavi okoli cerkve, ne. To je uradno društvo, ne. Torej, kakšne so uvere, da jaz recimo vabilo za ustanovni sestanek ustanovne organizacije, nabijeno cekljeno na vrata, ne. Sem mislil, da človeka kap udarila. No? In potem smo imela dolgo debato in jaz sem takrat videl, da dejansko deklarativni odnosi znotraj družbe so bili ena zgodba, tisti realni so bili pa precej drugačni. Takrat mi je odgrnil malo več kot samo tančico. Ne? Tudi ko šlo za kakšne imenovanja, ne?
Se... Tisto, gledajte, tisto je tako. Ne? Bom rekel, ena od teh stvari, ki je mene potegnila ven se zgodbe, je bila ravno ena taka zgodba. Ne? Ko so hoteli sforsirati človeka, da se ga imenuje. To krog sem... za SMS-a. Ne, ne, preko, da sem bil takrat tudi delegat Družbeno-političnega zbora, uh-huh. Danes bi rekli poslanc, ne? In sem dejansko v tem spomel spisek kandidatov za funkcije različne politične, ki naj bi jih podprla najprej torej, Družbeno-politični zbor na občini, občinske konferenci, na občini, pa potem višje od mesto in tako naprej. Ne? In jaz sem tik pred sejo dobil od človeka, ki je prišel na sejo, je dobil kup dokumentacije o enem od kandidatov, ki jasno kazal, da je kandidat navadna baraba, z eno besedo. Ne, in glede na to, da sem se od malega učil že sistemov hitrega branja, sem jaz tisto zadevo dosti hitro pregledal in sem potem v svojem govoru na zboru nastopil ostro proti njemu, proti imenovanju. Zdaj, kako mu barabe podpira. Ne, in, praktično je bil ta nastop tako močen, da sem skoraj polovico dosegel, da so glasovali z mano, da so z mano potegnili. Vendar, še vedno so ga potrdili. In kaj in zakazan so me potem imenovali v komisijo, v delegacijo, ki je šla potem na mesto zagovarjati isto barabo. In jaz sem tam rekel, če ne želite, da vam tukaj naredim isti govor, ne, boste pa sprijaznili se s tem, da bom glasoval proti ali pa se vzaj zdržal. Za enkrat sigurno ne bom dal glasov. Govor je bil? Ja, potem sem postal recimo malce moteč element. Ne. Persona non grata. Ne čisto še, no, ampak malce moteč element. Ne. Ampak takrat je nekako kmal potem dozorela pri meni odločitev, ne, da praktično te aktivne politične vode zapustim. In dejansko sem se potem umaknil. Ne. Dogovor, še prej v tihi Rusijo, dogovor, ne? Tihi dogovor je sicer bil, da še oddelam mandat do konca, vendar se pač opravičeno ne pojavljam na sejah. Uh-huh. S tem sem dosegel to, da sem jim družino pustil pri miru. Uh-huh. Nekaj, paste. To se je dogajalo v letih? To je leto 85-87, ko sem aktivno in 87-89, ko me ni bilo več zraven. Oziroma sem bil še na papirju. No. Ko je počasi že vrela, ne, slovenska pomlad. Ne? Takrat še inač velo 85. 89. Vrem. Pa že, ne? 89 je druga zgodba, ampak jaz sem se že dve leti prej umaknil, uh-huh. Praktično z te zadeve. Je pa res, ne, ko se je začel dogajati tole okolj Roške, ne, četverica, in ko sem ne? Se jaz prvoščil v firmi jasno izrazil stališče, ne, da sojene v srbščini ne sodi v centru Slovenije, ne, se je firma pač odločala kmal pred vojno, tiste pol leta pred vojno, koga bo poslala na čakanje. Slovenska firma? V bistvu Unistos, transportno opremna sistemi, uradno je bila del sistema bosanske. Težava je bila bolj v direktorju, ki je bil Srbijanc. Ne. In jasno, mene je med prvimi poslal na čakanje, ne, domov. Ker nekak je pa tudi zanimivo to, ne, da en mesec pred vojno je pa pobrisal v Moskvo. Mi smo predvsej delali takrat za Sovjetsko zvezo. Tudi vi ste bili tam, ne? Tudi jaz sem, mene so večkrat pošiljali, tako da sem še jezika naučil, pa malo. Pa ogledal sem si, kam pripelje komunizem po 75 letih. In moram priznati, da mi niti slučajno ni bilo všeč, kar sem videl. Skoraj bi vas tam zadržali, ne? Se so vas nekaj časa, ne? No, gledajte. Težava je bila v tem, ne? To so praktično 80-ta leta, ne? Dobri informatiki so bili takrat v Evropi redki. Jaz sem bil pač eden od njih. In normalno, ko sem padel v oči določenim službam v Rusiji, so dobili idejo, da bi me pa potegnili v svoje kroge. Ne? Jasno, ko enkrat pade ponudba, ne, potem imaš v bistvu samo dve možnosti. Ne? Ali se prikloniš, ali te podnesejo. Jaz sem zadevo uspel preprečiti, pred nje padla ponudba, zato ker pred ponudbo ponavad pride obdobje mehčanja. Ne? Obdobje mehčanja pri meni zgleda približno tako, da nenadoma ni bilo nobenega prevoza nazaj v Jugoslavijo. Ne letalskega, ne letala, nič, poslušaj, nič. Ne? Je dokaj straha? Glede, ni prijetno. Ni prijetno, ne? No, ampak se, kaj vam rečem, tisti, ki trdijo, da se ne bojijo, spadajo v zaprte oddelke določenih specializiranih institucij.
tisti, ki pri strahu namreč sta dve možnosti normalne. Ne? Če to tretjo, ki sem rekel, da spada v kakšne oddelke, odštejemo. Namreč, ali ti obvladaš strah, ne? Uh-huh. In te potem razglasijo za junaka, ali pa strah obvlada z tebe in te razglasijo za strahopetca. Torej, zadeva, ki je, bom rekel, globoko psihološko pogojena, to je v podzavest, kar pa pomeni, da težko vnaprej napovedati, kako se boš v določeni situaciji odzval. Celo tako se zgodi lahko, da nekdo v neki situaciji odreagira kot strahopetca, tudi pa kot junak. Torej, marsikaj je tle možno. Ne? Uh-huh. Človeka zaradi tega obsojati, kako je odreagiral, se ni smiselno. No? Sploh, če sam nimaš te izkušnje, ko se moraš odločati. Ne? Itak, ne. No in tam je bila zgodba, gledaj, tam je bila zgodba dosti enostavna. Ne? Pač mehčanje, uno, tretjo, četrto. Ne? V določenem trenutku, ne, se je par monterjev napil, povzročil havarijo. Ne. Jaz sem skoristil priložnost, čeprav sem vedel, da sta bila samo nadelana od vodke. Ker je bilo običajno, ne, v Rusiji. Ne? Ma, precej pogosto, ja. Začel tudi sabotaža. V bistvu sem odigral sem nekoga paničarja in pa človeka, ki preveč govori, ki ne zna biti tiho. Ne. In ko sem to dvoje seštevil, nisem bil več toliko zanimiv za te službe. Ne? In so me potem spustili z vlakom proti Jugoslaviji, ti se cjazali več kot 3 dni. Ne? In jasno, v vagonu en oficir KGB-a znotraj v sami kupeju z mano udbaš, oziroma SDV, so rekli, da je potem. Ne? Tako da... Naš, ne. No, naš, ni bil Slovenije, gor bolj z juga. Ne? Ampak dobro, gledajte. Jaz sem v glavnem to vlogo igral takrat, pa sem mogel igrati čez cirka pol leta, ker so me tudi potem, ko sem se vrnil nazaj, še imeli nekaj pod nadzorom. Ne? Dobro, to bom rekel, to so dogodki, bom rekel, ki so enkratni, neponovljivi. To, da navlečeš KGB sred Moskve, torej na njihovem sedežu, da te spustijo iz kremplov, to je precej redko. Ne? Uh-huh. Plus tega, to ti lahko uspe enkrat. Ne? Jasno, pol, ko je bila vojna 91, pa ko je moja zgodba malo ven prišla. Ne? Namreč prvo, ko sem pisal svoj dnevnik, bojni dnevnik, nekje v sredini julija 91, ne? Je original zginul. Ne? Ena kopija je tudi zginila. Ena kopija, ki sem jaz obdržal, je večinoma ohranjena. Kam so šle tiste zadeve, se lahko samo vprašamo. Ne? A v vsakem primeru si lahko stala brez skrbi, ne? In se tudi jaz ne delam nobenih utvar, ne? Da je Rusom bilo že 91 ga jasno, kaj sem jim jaz 88 ga naredil. Če se razumemo. Ne? Torej, ni za podcenevati, ne? Ker obveščevalne službe so se več ali manj iz te zgodbe razvile po celom svetu. So jih kopirali, ne Ruse, ne obratno. Obratno. Ja, in paste, imajo svojo težo. Ne? Tudi sedanji predsednik je bil del te zgodbe v Kremlju takrat. Ne? Njihov, govorim. Putin. Tako. Ki smo samo tako klanjali v Sloveniji in zaprli skoraj da pol Slovenijo za en dan. Ne? Ne vem, koliko so se mu, eni so se mu res klanjali. No, eni, ja. Eni so pa pisali na Twitter, recimo, da se ne bodo upali diktatorje voziti po zraku, dokaj bom jaz živ. Ne? Tako da, a veste, ja. No, čeprav šala. Greva na to osamosvojitveno obdobje. Verjetno ste, tako kot tudi sam sem veteran vojne za Slovenijo, sem imel to čas, da sem bil poklican, že pravi čas, da smo imeli že eno leto prej orožje, ni mi bilo treba streljati, ampak ponosno sem gledal na to obdobje. Kaj pa vi? Kako vas je doletel ta osamosvojitveni čas? No, začel se je v bistvu tisti dan po začetku pekarskih dogodkov. Tisto noč so me je svak, to se pravi od moje sestre, tast, bolj točno, me je prišel poklicati, ker je bil kurir za tisto območje. In jaz, ko sem je pojavil tam, ne vem, po noči, v 10-11 zvečer približno na vratih, sem najprej mislil, da je sestra narobe. Ne? Normalno, familija ti pride na vrata, kaj je zdaj to. Ne? No, pa je rekel, da sem pač upoklican, sem šel dol na
Mačkovo. Ne? So mi dali en trak, samo lepilni, da se je vedel, da me ni Jugo armada v okolice, in so me enostavno transportirali na Ig. To je bila zdaj prva zadeva. Ne? Na Igu sem takrat ostal, takrat je bil še en strelc proti letalc tam. In skup sva praktično ostala do vključno drugega, ko je bila prisega. Torej, midva so še branila prisego. Vi ste v času še, ko ste služili vojaški rok, ne, ste se izučili za protiletalca. Ne? Ja, jaz sem se izučil za protiletalca, pravzaprav bolje rečeno za inštruktora protiletalca, kar pa pomeni, da sem bil, čeprav običajni inštruktori so bili sicer vsaj podoficeri, vendar nas je na koncu te generacije, ki je bila ena najboljših takrat, branila je pa Topčider, to se pravi Beograd, samo jedro, so nam petim ponudili redno zaposlitev. Meni tudi v Zarasvojnem inštitutu, ki je razvijal naprej te rakete protiletalske strelce. To da recimo, težko bi govoril o sebi kot povprečen strelcu. Ne? Sicer je potem tudi na odboru za obrambo letos Butara izjavil, da me sam ga poslal na X zaradi tega, ker sem bil daleč najboljši strelc v celem pokrajini. Ne? To težko je zase trdim, ker ne poznam rezultatov, vendar s tisto skupino smo hodili na trenaže, tam nimam problemov, tam vem, da sem bil najboljši. Vam je šlo dobro, ne? Mi je šlo precej boljše, kot ostali. Ja. Tako da, ok, ampak to je, gledajte, to je zdaj... No in tiste Pekre, jaz se spomnim, tista, ko je Simčik bil povožen, ne, in je... Gledajte, da sem to spremljal preko medijev, tako kot vi. To se pravi, nisem bil zraven. To je bilo grozno, ne? Zdaj, govora je bilo različnih, kako je prišlo do tega voženja. Ne. Jaz sem potem kasneje v prvi generaciji šole začasnikov, ne. Potem so jo preimenovali v poskus, ne veš kaj vse, samo da bi nas zradirali z zgodovine. Ampak še vedno smo bili prva generacija leta 93. Notar sem imel za sošolca, to človeka, ki je v Pekrah prvi skočil pred oklepnike z armbrustom in je zato tudi tak nadim dobil. Armbrust. Torej, Anžel, sicer so ga klicali po armbrust, je tudi bil bojni nadim, ravno zaradi tega. Ne. Torej, tudi njemu ni bilo enostavno, ko so cevi večjih oklepnikov dan ga merile, on pa z enim armbrustom, ki je bil bolj strah, ker ga vojska ni poznala, kot realno, kakšno močno protioklepno orožje, ki je stal pred njimi. Ne. To so trenutki, ko se v bistvu poslavljaš od družine sam pri sebi. Ker ne veš, kako se bo stvar razpetla. Ne. Kaj se je zgodilo po Pekrah potem z vami? Neposredno po Pekrah se branim, so mene upoklicali na IK. Razlog je bil zelo enostaven, ker je bil en center napaden, se je predvideval, da bi lahko bil tudi drugi. Ne. Ker je bil drugi teže dosegljiv po cestah, ravno zato, ker je Ižanka dokaj oska in teče čez barja, jo je enostavno, dokaj enostavno blokirati. Ne. Je bila večja možnost napada iz zraka. Oziroma kakšnega desanta, ker prostorov za desant je pa dosti okol. Tako da, pravim, so protiletalsko ekipo takrat upoklicali. Zdaj, mi smo imeli v glavnem nalogo, do vključno 2. junija, da izvajamo nadzor zračnega prostora, torej spremljamo, kaj leti okoli, ne, in poročamo o temu. In imeli smo možnost streljanja v samoobrambi. Zdaj, strelci protiletalci z raketo načeloma niso kaj dosti vezani na neposredno poveljevanje ognjo, kot se temu reče. Je to bolj redkost in se to dogaja, kadar se strela več strelcev naenkrat, zaradi tega, kadar se uskladi salvo. Drugač pa načeloma strelci protiletalci delujemo dokaj samostojno. Če bi vas braketaši. Nekdo to napadal, pa pomeni, ne? Da če sem jaz imel en splošen ukaz samoobrambe, jaz sem imel vso pravico, bom rekel, na osnovi tega ukaza, sam presoditi, kdaj in v kakšnih okoliščinah lahko streljam. To je malo za razlago, ker ljudje je pač mislili, da je to vse isto, ker pri topnikih je druga zadeva. Tam je pač tok in tok ljudi, poveljnik oddelka, ki ukaže in ki dejansko vodi ogen. Ne? Tukaj pa je en človek, ki je vse v enem. Si opazovalc, si strelc in si tisti, ki poveljuje, oziroma in si še kaj. Ne? In tisti, ki reagira, ne, če vidi, da je napaden. Ne? Tako. Tako da, 2. junija 1991, ko je bila prisega na Igu, sva strelca dobila ukaz za bojno delovanje po vseh ciljih v zračnem prostoru. To je tako imenovano samo obrambno delovanje.
Razlika med obrambnim in samoobrambnim pri protiletalskih raketah je v tem, da samoobrambno pomeni, da streljaš šele po tistem, ko si napaden ti ali tisto, kar braniš. Medtem ko obrambno je, da streljaš na vse cilje v krogu v svojem dometu rakete. Torej, če imaš ti nalogo obrambnega delovanja, ker naše pozicije so načeloma statične. Na? In ti praktično streljaš na vse, kar pride v tvoj domet. To imaš okrog 5 km, malo več? No, 5 km je že, rekel, odvisno od cilja, ne? Ker tudi je odvisno, koliko močen vir infrardeče toplote daje. Torej, glede na to je tudi, kakšen domet dejansko je rakete same. Ne? Uraden domet je 2,8 km pa 5 km, ne? Oziroma zdaj odvisno od verzije strele 2M, ki se uporablja. Jugoslovanska je imela nekaj 2,8-5,2. Ne? One manjše so imele tudi malo manj, 2,300 pa 4,5. Ne? Prave originalne ruske. Tako da, tle, so pa te stvari samo okvirne. Ne? Namreč v ta domet je vključen ta namerno nestabilni, bom rekel, način upravljanja rakete, kar pomeni precej cikcakanja v svoji letu. Tega cikcakanja je 30-40% in tok je tudi domet konzervativno skrajšan. Če bi pa raketa letela čisto naravno, pa se domet lahko zato daljši. Ampak je zdaj vprašanje, ali lahko še vidi cilj na tako razdaljo. Ne? Ali lahko loči cilj, pravi cilj, od motan, recimo iz okolice. Kaj se je dogajalo od takrat, pa potem do dneva razglasitve državnosti? Ste bili vi ves čas v tej enoti? Ne, jaz sem bil do 2. junija. Zakaj poudarjam nekaj? Ne? 2. junija 1991 mi uradno še nismo imeli razglašene nove države. Ja. Imeli smo seveda za sabo plebiscit. Pozitiven, vendar nismo še imeli razglašene države. In mi smo imeli dejansko, mi da s kolegom smo imeli dejansko ukaz streljati na vse, obrambno streljati na vse, kar pride v domet. So se postavili na dve pozicije, da so pokrivali praktično področje centra. Ko naj bi prišel državni vrh s helikopterjem policijskim, so naj ekstra hodili kurjeri upozarjati vsakih par minut, da tega pa ne se streliti. Zbrav, vse se da zorganizirati, ne? In mi da dejansko so ta helikopter spustila, pravzaprav ne jaz, ampak kolega, ker je bil na tisti točki, ki je spremljal dolet tega helikopterja in bi ga lahko sklatil. Ne? Ampak, zakaj govorim? Ne? Zadnjič, ko so prvo ploščo na Igu postavila, Zveza ZVVS plus občina plus ministrstvo za obrambo in tako naprej, sem se jaz pogovarjal z enim od teh ljudi, ki so v tej zgodbi, ki se je pol kasneje pojavila iz ljubljanske sestrelitve, pravzaprav potegnili proti gospodu Krkoviča. Ne? In čist direkt sem ga vprašal. Sem rekel, človek, ti si pravnik, povej mi, kaj bi se zgodilo, če bi jaz 2. junija 1991 jugoslovanski vojaški helikopter se strelil v skladu z ukazi, ki sem imel za obrambno delovanje centra. Zakaj mi je odgovoril? Odvisen, kdo bi zmagal. Ampak s tem mi je veliko povedal. Ja. Torej, zakaj se danes osamosvojitelje v Sloveniji preganja? Kdo je potem zmagal to vojno? Mislim, da ta odgovor ima namreč več plasti potem. Ne? Mi smo mogoče zmagali v bitki, pa nismo zmagali v vojni. Ne vem. No, v glavnem, po 2. juniju so nas poslali pač domov, je bila druga izmena. In potem 22. junija sem bil spet upoklican. Sicer za drugo ekipo, topniško, s katero jaz na vajah sicer nisem sodeloval. Namreč mi smo imeli tak redne vaje po tistem. Sem bil 10 let praktično že v rezervi do vojne. Ne? Ta ekipa je bila taka, da mi ni zbujala zaupanja. Poveljnik Srb, ki je deklarativno jasno povedal, da on po svojih ne bo streljal. Ne? Več kot pol posadke je bilo dol iz juga. Še tistih par Slovencev, ki je bilo vmes, ne? So se zelo matrali, da ne bi govorili slovensko. Ne? Tako da nekako so mi zelo zbujali zaupanje. Jaz sem potem v dogovoru s varnostnikom centra, ne, pod pretvezo, da moram stražati rakete. Rakete so bile v posebnem šotoru ločeni lokaciji.
sem enostavno tja se spravil in sem tam spal. Nisem spal z ostalo posadko. Ne. S tem sem preprečil, da bi me kdo po noč zaštihal. Ker nikoli ne veš. Da bi bil pa še bolj siguran, ne, sem pa še razširil govorice, ne, da imam šibek spanc, da sem zloživčen, pa da najprej streljam, pa pol vprašam. Tudi vsak, ki me je prišel kaj klicati v šotor, je se je drl z ceste 30 metrov, prač, da me je zbudil. Ne. Ampak gledajte, to se je sam psihologija. Vse ljudje ti verjamejo marsikaj, kar jim poveš. Ampak to so pa samo zaščitna delovanja, ne, kot bi temu danes rekel. Dejansko, spet ukazi so bili podobni, to se pravi samo obrambno delovanje, spremljanje, preleto je bilo ogromno. Bil sem dogovoren z vezistom, da če bo karkoli tam, ko se je bližala točka osamosvojitve, ne, da bova poskušala malo zavesti v armado. Potem je bila napovedana proslava ob osamosvojitvi ob 8. zvečer. Pa je bila predstavljena 9. uro, pa v pol 9. so leteli lovci čez Ljubljano, jugoslovanske armade, jasno, mi nismo imeli. Ne? Ja. In pol 9:15 so leteli 3 helikopteri. Moram reči, da razdalja je bila taka, da nisem, pa tudi že mali se je temnil, tako da nisem videl, a so bili oboroženi ali ne. Vendar 3 helikopteri transportni so leteli proti Ljubljani. In jaz sem to najavil v Center zvez. In kolega v skladu z dogovorem je rekel, ti to pa ne bo dobro, to je pa zdaj samo osvojitev, kaj se bo zgodil, ne, tako me je proslava zdaj. Ne. Sem rekel, v redu, ni problema, bom dal pa enote od 1 do 8 polno bojno, pa da vidimo, če čez pridejo. Ne. Pol minute kasneje proti raketni manever, pa zvist nazaj doma v bazo. So prisluškovali, ne? Ja, seveda so prisluškovali, vse so z njima. Glejte, če midva so se... On je javljal, on je imel, to se pravi, Center zvez na Igu je imel povezavo z višjim poveljstvom preko novih zvez, kriptiranih zvez Rakal. Tam not niso uspeli prodreti. Vendar medsebojne zveze z mano so imeli pa zrub postajo, to se pravi, z eno, ki je porekla jugoslovanske vojske in je nekriptirana. Če tistega ne bi znali preizkušati, pa tudi Bog pomaga. Ne? In ta manever je potem uspel. Ne? Da se... no, ta zadeva je uspela. Ne? Meni je žal, ker tega vezista bi morali za to sodelovanje v tej akciji, ne, če tako rečem, tudi vsaj pohvaliti ali pa nagraditi, pa so ga rajš malce driblali potem. Ne. Jasno, ker so mu enoto prevzeli zvesti kadri iz druge armade. Po vojni. Ne. No. In potem zadeva pač prvi dan, bo neko po osamosvojitvi. Zaradi teh najav, ki smo jih dajali, ne, češ, da so enote, so imeli visoke prelete iz vidniških letal, tja do pol 11, se noben ni upal kaj več nizko letati, ker niso vedeli. So se bali se strelitev, ne? Bali so se možne se strelitve, ne. Plus tega smo par dni pred vojno, smo imeli eno, za nas je bilo to takrat za frkancija, ne. Namreč en špicel nas, je mene pa kolega zaslišal, če je kaj patriotov not v vojašnici, pa sem rekel, da jih je dost, ne. Nisem pa poznal ozadja, ne, tega vprašanja, to sem zvedel šele precej kasnej. Namreč, menda na začetku junija en jugooficer prestopil v vrste teritorialne obrambe, ne, in po celi vrhnki razglašal, da ima slovenska vojska protiletalski sistem Patriot. Ne. Američka, ne? Ja, ampak jasno, ne, in oni so prišli v ohlad, ker so smatrali, da pa upravičeno, da bi verjetno najprej zaščitili centre, ne. In jasno, Patriot pa v slovenščini pomeni še kaj drugega kot tista raketa. Ne? Ja. Tako da jaz sem ga zafrkaval, ne? Izpadli je pa čist bolj, precej boljš. Ne? Čist fajn, ne? Ja, čist fajn, ko sem rekel, da jih imamo dost. Ne? Ker kolega je rekel, čak da je Uga prašil, je raketaš, ne? pa jaz, da jih je dost, ne? Kaj je učil pomisel. Ne? Tako da, ok. V glavnem, prvi dan je bil pač ko, ne, to se pravi, tele zadeve, vmes smo precej poslušali radio, ne, se je že slišali, kako tanki lomastijo, kako so že prvi streli padali in tako naprej. Padali so grožnje, nekje tam okoli 11. se spomnim, da prvega dneva je priletela grožnja, da bodo zravnali, da bodo tepihovali učne centre. Ja. Tako da... mi smo imeli pa še vedno ukaze streljati v samoobrambi. Streljati v samoobrambi,
V praksi, s tem, da brani center, je strelc proti letalcu in da imaš dol na rostu na barju pod postavljenih par topov, ki so nefunkcionalni, mislim, verjetno vam je jasno, kakšen bi bil razplet. Po kola, ampak ne na njihovi strani. V glavnem okoli druge ure je varnostnik dosegel, da so topniško ekipo zamenjali. Da so te poslali domov, pa da so poslali kamniško, topniško in protiletalsko ekipo. Ki so tope res pripravili. Ki so tope res potem začeli pripravljati. Torej, ugotovili so, da so eni konzervirani, nekje so manjkali igle, sabotirani topovi, itak streliva pa tudi ni bilo na položajih, kar pomeni, da tudi če bi top bil brezhiben v nulo, nimaš čem streljati. Torej, namerno. Bi se šel lahko Erdoganov vojaški udar, ne, s praznimi puškami. Ne. To ne gre. Ne. Enostavno... torej, so fanti potem okoli štirih prišli v center z kamionom, prav divje prepeljali, torej naložili strelivo in tako naprej, šli dol topove pripravljati. Jaz sem kasneje izvedel, da naj bi bil en top, glih takrat, kaj je prišlo do sestrelitve, že pripravljen, ne? Da ostali trije so bili pa niso bili še v funkciji. S tem, da jaz seveda tega vsega nisem vedel, kaj se tam dogaja. Ne? Predvideval sem, da bo tista ekipa se s časoma skonsolidirala, pripravila. Ukaza za bojno obrambno delovanje pa še tudi ni bilo, ne? Ukaza za samo obrambo je bil prisoten praktično do nekaj minut pred 6. uro. Nekaj minut pred 6. uro sem jaz najprej dobil ukaz za bojno delovanje preko šifre, dogovorjene šifre, preko sistema zvez. Potem jaz enostavno nisem mogel govoriti o tom. So me poklicali poveljniku centra učenega. Se to ni bilo, da se razume, to je bilo 30-50 metrov, niso bile neke velike razdalje, glede na moj položaj. Mi je on pred svojim štabom ta ukaz še enkrat prinesel. To je bilo okoli 6. ure, 18. ure recimo. Ne? Jaz sem takrat pač ukaz sprejel, ne? Glede na to, da mi stvar še vedno ni šla skupaj. Ne? Ker veste kako, nekako smo vsi upali, da ne bo prišlo do te točke, da bi se morali streljati na smrt med sabo. Mislim, da je bilo to globoko v nas, pa nekako tisto, ne, da je bilo skozi govorjeno narodna armija, to se pravi vojska, ki ne bi branila narod. Potem pa slišiš, vojska se obrnila proti narodu, brani narod ti. Nekako ni šlo skupno. Ni šlo, ja. Ne? Torej, dobil sem ukaz, šel sem na položaj. Nekje 18-17 sem opazil na razdalji nekje 2,5 km do 3 maksimalno gazelo, torej manjši helikopter. Na katerega sem poskušal streljati. Raketni sistem mi je odpovedal, ni deloval pravilno. In jaz sem potem prekinil izstrelitev kot tako. To se pravi sam proces. Ne? Če proces se ne odvija pravilno, ti pravilno ne moreš izstreliti rakete, ali pa sploh ne moreš izstreliti. Tako da to je pol nesmiselno nekaj z glavo skozi toč. Ne? To se pravi, sem prekinil proces izstrelitve, detektiral napako, napaka je bila pač oksidirani kontakt in tako naprej. Tisto odnesel se skup v šotor, in tam not popraskal tiste kontakte, očistil z nekim šmerglom, nekim rašpro sem našel, da sem tisto počistil, da sem podrgnil. Ker to so drugač posrebreni in če malo podrgneš, dejansko kontakt vzpostaviš nazaj. Ne? Pripravil sem potem nazaj raketni sistem. To pomeni lansirni mehanizem združeš z lansirno cevjo, v kateri je že zapakirana raketa. Odpreš pokrove, pripraviš merke, pripraviš vse, pripraviš baterijo. In v tistem, ko sem prišel ven, ne, to je bilo nekje 18:34, sem zaslišal zvok helikopterskih motorjev. Vzporedno s centrom, mimo centra, jaz sem gledal iz centra ven, ker center je malo na hribčku bil. Ne. V bistvu z desne proti levi, ne, če tako rečem, moje, sta se prepeljala dva helikopterja, Mi-8. Razdalje vizualno je bilo 150-200 metrov. Jaz na tako razdalje z raketo niti streljati ne bi mogel.
Raketa ima namreč tako imenovano bližnjo mejo. Ta bližnja meja pomeni prostor, ki ga raketa rabi preleteti, da se vse varovalke snamejo in da je bojna glava armirana. Se pravi, da je pripravljena za delovanje. Če udari raketa pred tem v cilj, ne, bojna glava ne bo eksplodirala. Lahko narediš poškodbo, ne boš uničil cilja, ni šanse. Ne. Tako da te zadeve jaz sem pač enkrat pripravil raketo. Je pa tako, ne. 150-200 metrov ob dobri vidljivosti, praktično se je lepo videla serija raket nevodenih na obih helikopterih. Ne. In tukaj se je potem lagalo, da je Jugo armada vozila se z letali pa helikopteri neoborožena po Sloveniji. To, mislim, to so otroške igrce. Ne. To spada mogoče v risanko, ne, ali pa kakšno fabulo, fantazijsko v realnost, pa ne. Ne. Moje kolege so oboroženi Mi-8 lovili na Brniku, ko so poskušali na njih streljati. Ne. To se pravi, s čim mislite, da bodo streljali? Z posledicami pasulja ali z raketami? Torej, ne, to je bila kar realna nevarnost. Je pa res nekaj, ne, da kljub vsemu, preden sem jaz začel postopek izstrelitve, ravno zaradi tega, ker so mi bili tako blizu in ker sem se seveda zavedal, da helikopter ne leti sam od sebe, da je eno od najmanj pilot posadka, sem pred samo odločitvijo, jaz sem imel sekundo, dve, tam me je tresel. Daj, a je to šok bil, ali je to adrenalina, kaj lahko rečete, karkoli. V glavnem, jaz sem se tresel ko šiba na vodi, kakšno sekundo, dve, dokler se nisem odločil, da bom dejansko streljal. Potem je bil pa tist preklop, kot da sem nekje na trenažerju, kot da samo treniram. Potem pride pa na plan pri udari izurjenost, ko delaš avtomatsko postopke. Edino, kar sem tle recimo logično še delal, je to, da sem čakal, da helikopteri zapustijo področje naselja, da ne padajo na naselje. Na naselje Ik, ne? Na naselje Ik, ja. Torej, šli so mimo centra, se pravokotno obrnili, ko so preleteli področje centra, so se pravokotno obrnili in šli v smeri proti Ljubljani, čez Ik, ne? In kako je šla raketa? In ko so preleteli, praktično raketa jih je spremljala iz cevi že nekaj časa, in ko so preleteli zadnje hiše, sem jaz sprožil. Zdaj, mesta v tistem trenutku, ko sem sprožil, oba helikopterja že kazala rep. To pomeni, da sta že letela proč od Iga proti Ljubljani. Strela 2M je v principu orožje, ki je namenjeno za maščevanje. Razvita je bilo kot tako orožje. Največkrat si strelal na letala ali pa helikopterje po tistem, ko so oni že udarali po neki točki in so se že oddaljevali. Tako je pač narejen, zato ker leti na izpuh, na motorja, ki je pa največkrat zade. Ne? Torej, jaz sem takrat izstrelil raketo. Raketa je praktično letela čist nizko. Letela je čez naš kontejner iz stražo. Torej, mi smo imeli glih malo pred tem menjavo straže, so fantje ravno si hoteli prvoščati svoje pivo po straži, ne? Pa je tista gajba konštala na tleh. Zato, ker jasno, ko je zažvižgal, ko je počel zažvižgal čez njih tista raketa, je bilo konc za frkancije pa pjančevanje. Letela je praktično čez Ik, čez cel Ik, čez strehe, par metrov nad strehami, čez cel Ik. Potem, ko je pa šla pa v bližino obeh helikopterjev, se je pa ostrmo začela vzpenjati. Se je naredila prehod in začela se strmo gor vzpenjati pod helikopterjem. Preletela pred sprednjim helikopterjem, točno pred kabino, naredila parkrat za cikcakala, dvakrat, trikrat za cikcakala in preletela direktno v stranski steklo kabine, tam, ki je pilot sedel. Torej ne od zadaj, ne? Ne. Zakaj? Ja, zato, ker sta začela helikoptere že v tistem obračati nazaj proti centru. Kasneje sem potem govoril še, meni je stvar smrdela. Ker v bistvu praviloma bi moral biti helikopter zadet v odletu, ne? Torej v odhodu prač. Ne? Če je bil zadet v drugačni poziciji, je lahko samo zato začel obračati. Obračati proti centru, pa razen s tem, da bo namen bojno delovati, ni imel za kaj. Ne? In dejansko od Debelaka, ki se poznal še odprej, mladosti,
Sem kasneje izvedel po vojni, on je zajel namreč ta prisluškovalni center na Rožniku, da so našli posnetke, kjer je bilo jasno dan ukaz iz Plesota, da udarijo po sekundarnem cilju, namreč ta ekipa je imela primarni cilj, da blokira tankovsko enoto na Brniku in vzpostaviti zračni most, zaščiti zračni most, ki bi ga oni pa vzpostavili, kar bi nam seveda naredili hude probleme. In druga stvar, sekundarni cilj je bil pa učni center. In ko so javili, da vidijo učni center, so dobili ukaz, da ne napadejo. In oni so seveda potrdili ta ukaz in začeli z manevrom za napad. In vodilni helikopter, ki sem ga sestrelil, je bil zadet ravno med tem manevrom. Kar pomeni, da če naredim kalkulacijo, 3 do 5 sekund kasneje bi že on raketiral center. Seveda, če bi oni udarali po Igu, po centru, tam je bilo recimo prebivalcev, vojakov, potem zaščitnih enot, tako naprej, če vse se štejem nekaj 4000, 4500 ljudi, če bi oni udarali tam po temu s tremi helikopteri, dva sta bila namreč zade, eden je potem še zade bil, nekaj kilometrov za njima, bi povzročili precej mrtvih in ranjenih in bi spremenili našo vojno v tisto, kar smo potem gledali iz Hrvaške ali pa Bosanske vojne. Mnogo bolj krvava, ne? Mnogo bolj krvava, pa sigurno daljša. Zato, ker pogledajte, ko je neka psihološka meja mrtvih ali pa ranjenih presežena, potem se je veliko teže usedeti za mizo, pa se pogajati in hitro dogovoriti. Mislim, da je to eden od razlogov. Drugi pa seveda je boleč, ker te pihovanje se ni izšlo. Ja ne, gledajte, kaj ne vam rečem. Mi smo jim razlagali, da imamo patriote. Mi smo jim razlagali, da imamo ne vem koliko enot med Igom in Ljubljano. Oni nič od tega niso najdeli. Na koncu zaključili, da jih vlečemo. V bistvu smo jih, ne. In potem so mislili, da stvar sploh ni branjena. Da samo nekdo, ki izigrava neko protiletarsko branbo, da dejansko center ni branjen. Že tako so imeli slabo mnenje, ne, kot v slovenskem vojaku. Čeprav to je malo na trhih tleh. Gledajte, tako bom rekel, ne. Ja, podcenevanje je bilo prisotno skozi, ne, tudi v vojski, ampak dejansko tisti, ki so bili pa poveljniki, no, so pa zelo dobro vedeli, kjer vojaki so najboljši, ne. In najboljši vojaki so bili običajno slovenski, hrvaški niso dosti zaostajali, ne. Potem je bilo kar precejšna luknja, prej so se pojavili naslednji. In to so te, sploh pri teh, bom rekel, vojaških dolžnostih oziroma specializacijah, ki so zahtevale višje znanje in več tehnološkega predznanja, ne, smo bili mi sploh izrazito v prednosti. In potem se streliti v tega helikopterja so videli, ne, da Slovenci na nek način ni šale, ne. Glejte, kje je bila težava. Glavna težava je bila v tem, da če pogledate časovni okvir, ne, je šlo tukaj za par sekund, preden bi on začel toč in oni prvo so pomislili, da jih aktivno prisluškujemo. Kar je logičen, bom rekel, zaključek. Drugo so pomislili, ker raketa ni letela standardno za strelo 2M. Seveda 2M bi morala cikcakati čez cel vik, ta je šla pa naravno. Ne? Da, to ni šlo za strelo 2M. Niso pa vedeli s čem. In tretje, ne, se strelitev praktično v samo obrambni varianti, nekaj, kar sem sicer na ukaz dobil obrambni, dejansko se je pa izkazalo, da je bilo se strelitev v samo obrambni funkciji, ne, v poskusu tepihovanja, torej izvajanja grožnje, realizacije grožnje, jih se je seveda šokirala. Ne. In kaj se je zgodilo potem naprej, ne? No, zdaj, ker sem se pojavil s Krkovičem parkrat, sem večkrat poudaril, da me čudi, da jugoslovanska vojska ne bi obveščala svojih pilotov oziroma svojega letalstva o tej sestrelitvi, če ne drugega zaradi tega, da prilagodijo način leta, da so manj ranljivi. Ker je to logično za vsako letalstvo na svetu. Da tako je sporoči, ne? Da obvesti, tudi če ne obvesti ravno o sestrelitvi, ampak da da ukaz, da se pač leti zaščitno, ne? To me je čudel ves čas, ne? Zato, ker tukaj to je bila ena ključnih zadev, ne? Ker Merlak ni letel v nadaljevanju, ne? Kje je bil ves problem cele zgodbe? 18-17, jaz sem pa vedno dobival informacijo, da je
26 neko uro, pa Merlak bil zadet. In ne ste kak, ker nisem imel kompletne informacije, sem vedno mislil, da je bil ta isti helikopter 3 minute kasneje se streljen nad Ljubljano in da bi ta padel prvi. In zato nikoli nisem temu oponiral kasneje. Ne? Daj, letos, ko se je pa stvar začela malo bolj odvijati, smo pa malo primerjali čase bojne dnevnike in smo ugotovili seveda, da se zadeva drugačna. Praktično prvo zračno plovilo se streljeno v vojne za Jugoslavijo, v Jugoslaviji, je bilo ravno ta helikopter na Igu. In tist 1817 je bil helikopter iz Plesa tipa Gama. Tipa Gama, oborožena z miljutkami. To se pravi, ne oborožen tip. Ne. In to ne po mojih besedah, ampak beseda gospe Potočnjakove. V knjigi, ne? Ne v knjigi. Na tiskovni konferenci. Na tiskovni konferenci. Ja. Tako da ta zadeva je evidentirana, ne? In jaz lahko tle verjamem. Izkazal se je, ne, čeprav sem jaz mislil skozi, da je men glavno Meljak ušel, da men Meljak sploh ni ušel, da jaz dejansko ga niti videl nisem verjetno v tisti zgodbi. Ne? Tako da, druga stvar pa je seveda, da vem, kako strokovno cela zadeva poteka in da v tej zgodbi je mene marsikaj motor. In mogoče lahko danes izkoristimo priložnost, da to zadeva postavimo na realna tla, kaj se je dogajalo. Torej, jaz sem šel potem analizirati. Prebral sem knjigo, to Skrito povelje. In kakorkoli je meni zadeva, mogoče malo napumpana, zvenela, sem na koncu prišel do zaključka, da pravzaprav gospa Potočnjaka ima eni stvari prav. Verjetno je šlo ali za skrito povelje, ali za skrajno strahopetnost ene osebe. Problem je v tem, da ona je iskala na napačni strani. Na strani, bom tako dejal, Krkoviča, ne? Ne, na strani Slovenske vojske oziroma teritorijalne obrambe je iskala tako, ja. Tega, ki ne bi to dajal. Ne? Glejte, če malo zdaj povzamemo časovnico. Se strelitev helikoptera nad Igom, to so zgodovinska dejstva, kar zdaj govorim, je bila 18.34. 4 minute čez pol, 6. popovdne. 18.37, zdaj pa govorim iz knjige, gospe Potočnjakove, se je Stamenković kot vodja eskadrilje, torej poveljnik Merlaka, Srbijanac, se je izjavil, da ne more on leteti, ampak da ne gre tale Makedonc leteti z gazelo, češ da se more on pripraviti za akcijo v Trzinu. Aktivnosti v Trzinu in poškodovan helikopter v Trzinu je bil 18.45. Tega Stamenkoviča pa je, da niso videli do sestrelitve Merlaka, da se je šel takrat po tisti sestrelitvi pojavil. Merlak ne bi po enih verjih 19.20 oziroma po drugih verjih 19.19 padel. Bil sestreljen v Ljubljani. V knjigi Skrito povelje, seveda je govora tudi o temu, da ne bi ga Kos že zasledoval oziroma sumu. Kontrobeščevalna služba. Ne? Jugoarmade, tako. In jaz sem stvar analiziral in prišel do zelo enostavnega zaključka. Torej, 18.34, ko je prišlo do sestrelitve na Igu, je o temu Stamenković bil obveščen. Preko sredstev zvez. Pa še pol jugoslovanskega letalstva verjetno zraven. Vendar piloti, ki niso bili v helikopterju takrat, niso bili na teh sredstvih zvez in tega niso slišali. Zdaj, 18.37, ko se je on umaknil in predal let, ki ne bi ga on opravil nekomu drugemu. Makedoncu, ne? Uradno temu Makedoncu. S tem, da imeli so profile vsakega, tako da verjetno je pričakoval, da bo Merlak uskočil. Ko se je to zgodilo, ne, je to nastalo zaradi tega, ker se je on enostavno napolnil gate, ali pa, ker mu je Kos ukazal, da pošle ravno te ljudi v zrak, da se testira še protiletalsko obrambo nad Ljubljano. Torej, če je šlo to za to drugo, potem lahko res govorimo o skritem povelju, ki najbrž ni zapisano nikjer. Vendar priče so še žive. Čeprav ta Srb je zdaj živel v Sloveniji, sem dvomil, da bo javno povedal, da je on kaj je naredil takrat. V tej isti knjigi je govora, da je potem z
Mrlakov vdovo, to je sva sestra, da so prišle do tega Stamenkoviča po, in še enega drugega, po stvari od pokojnega Mrlaka. In da je takrat, ko je bilo direktno vprašanje dalo vdovo temu Stamenkoviču, ali je on vedel, da se že strela na helikopterja, da je bil tih, človek samo tiho, da je v bistvu iz tišino priznal, da je vedel. Ta stvar samo potrjuje to mojo tezo, ki mislim, da ni daleč od resnice. Glejte, jaz sem se sestal, pred je gospa napisala knjigo, so se sestala, tudi z mano se sestala. Jaz sem jim pač poskušal po tistem, kar sem vedel, pomagati, ker za samo sestrelitev sem zvedel z medijev tako kot večina, ker jaz sem bil pač na Igu, ne na, v Ljubljani. To je le šest, tam, koliko, 12 do 16 kilometrov razdalje je bilo med obemi sestrelitvami. Ne. Tako da, enostavno nisem, jaz sem bil do 9 na Igu približno, ker mi smo ščitali še umik vojske proti Kočevski reki, mlade vojske, govorim nabornikov, in šele potem smo se premaknili proti Ljubljani. Tam pol deveta, deveta zvečer smo se mi premaknili proti Ljubljani, tako da samo sestrelitev tam nisem imel nič. Tehnično gledano je pa tako, da ukaz je bil za obrambno delovanje. Ukaz za obrambno delovanje, sem prej razložil pri raketi strela 2M, je ruši vse, kar ti pride v domet. In to se je zgodilo tudi in to se je tudi le zgodilo. In tle se je zgodilo to in to, da je nekdo, ki je v bistvu srednji poveljnik, če tako rečem, v celem sistemu poveljevanja, zdaj napadan, zaradi tega to je neumnost. To govorite jaz govorim o Krkoviču. Krković je bil v funkciji poveljnika nekaj v sredini. Jaz sem recimo v funkciji končnega izvajalca. Povelje je prišlo z predsedstva, je šlo na republiški štab RŠTO, od tam je prišlo od Slaparja, ki je bil načelnik torej republiškega štaba, ne. Zdaj, če so znotraj koordinacije podpisovali to še Janša in Bavčar, je to po eni strani logično, zato ker je bilo treba usklajevati vse obrambne strukture in noter sta bile dve najmočnejše sile, sta bile katera? Teritorijalna obramba in pa milica. To se pravi, treba je bilo to usklajevati, ker drugače bi lahko milica in teritorijalna obramba en po drugem usekali. Ja, veste, to, te stvari so logične. Anarhija, tragedija, ne? Tako. In čemu odpirati te zgodbe, ne, pa pred sodišče nekoga za obrambno delovanje? Glejte, mislim, da se ne bom ponavljal, kar sem povedal že na samem odboru za obrambo. Zdaj je ta stvar končno vsaj delno prisotna, mislim, dosegljiva na internetu. Se jo je pa dolg časa poskušal kompletno to sejo skrit. Ja, tako je. Ne? Problem je v tem, ne? Če ti za tako obrambno delovanje začneš obtoževati, obsojati nekega nižjega poveljnika, prideš preraslej do tistega, ki je bil na vrhu. In na vrhu je bilo takrat predsedstvo in predsednik predsedstva. In jaz sem takrat upozoril na odboru za obrambo, da če se gremo uporabljati jugoslovansko zakonodajo, smo tehnično gledano, vsi, ki smo se bojevali proti Jugo armadi, ne glede, v kateri uniformi točno smo bili, veleizdajalci. In taki, ki sem jaz, recimo, ki so celo kakšnega frderbal, bi šli direkt pred zid. Ostali pa tja, do 30 let in grede. Ali pa celo do smrtno. In recimo nekoga, ki je pa poveljeval vodo celo zadevo, če formalno ali pa dejansko, tukaj govorim pa vkučano, ne, njega bi dal pa direkt pred zid. In končni instanci v narodni armiji, ki je izhajala v tistem času, je tudi eno srbijansko pismo, ne, enega upokojenega visokega oficirja, tudi prej partizanskega oficirja, ki je jasno povedal, da Kučan ne bi smel umreti naravne smrti. Torej, dal je vedeti, da bi ga moral dar pred zid. Torej, kaj hoče nekdo sprositi s takimi zadevami? Ne vem, ampak meni se zdi predvsej harakiri sistema. Veste, ker ne gre. In dejansko, jaz se nisem upletal, ko so napadali Janšo, Kučane, ne vem, ali pa recimo Krkoviča zaradi takih drugačnih zgodb, ki so se odvijale po vojni. Ker enostavno mi ni bilo zraven. Kaj če se upletati? Vem to, kar vem iz medijev. Mediji vemo, kakšni so v Sloveniji. Ne? So zelo radi manipulativni. Kar pomeni, da informacija je najmanj, kar lahko rečem, nepreverjena. In na osnovi takih informacij nekoga napadati neumnost. Vendar v sami vojni sem bil zraven,
Pa vem, kakšno so pravila delovanja in tukaj napada človeka, zato ker je branil državo, je neumnost. In dejansko, ko so se prvič lotili osamosvojiteljev preko Homca, jaz sem jih takrat upozoril, če bodo šel drezati v te zgodbe okoli helikopterjev, ne, se jim bo zdel, da je bo ti sam piš proti orkanu. No, pa mislim, da se nisem nad zlagov. Ne. Uh-huh. Zakaj? Ker jaz sem sumil ene zadeve. Te stvari, ki sem vam povedal, kaj vse se je dogajalo na Igu, kaj se je dejansko tam zgodilo. Jaz sem to vse čas sumil. Nisem pa mogel dokazati. Zato, ker iz posnetki so zginali. Priče so utihnile. Nikjer ni bilo javne izjave, da so bili helikopteri oboroženi. Pa čeprav so vsi to vedeli, pa ogromno ljudi je to videli fizično. Nikjer ni bilo javne izjave, da so te helikopteri imeli nalogo na pastik, pa da je bil sestreljen vodilni ravno v takem poskusu. Čeprav se je to vedelo, ne? Pa čeprav se je to vedelo. Šele na tem odboru za obrambo, v zaključku, je vodja koordinacije iz milice, starc, jasno povedal, da so bili helikopteri na Igu oboroženi. In po tistem je Butara jasno povedal, da so vedeli, da so dobili nalogo na udart po Igu. Čakajte malo. 25 let sta bila tiho. Mene pa ravno samo še skozi salamoreznico niso spustili. Vse ostalo so mi že delali. No, vi ste v intervjuju na nacionalni televiziji pričevalci pri Jožetu Možini omenili tudi poskuse, ne? Atentate na vas. Ne? Kaj je pa sej, to je recimo en del zgodbe. Pač, ok, 13 poskusov, neuspešnih, kot vidite, drugače ne bi vzbavil. Ampak pa se, to je samo del zgodbe. Blatenje, uničevanje karijere v slovenski vojski, norčevanje za hrbtom, delegiranje takih zgodbic, poskusi ekonomskega uničenja, poskusi kriminalizacije legalnih ali pa bom rekel čistih dejanj. Potem, ko sem se mal lotil podjetništva, so me poskušali kriminalizirati na vsakem koraku za stvari, ki so bile čiste ko solza. Ampak paste, pa da govorim ekonomsko uničenje, recimo, ko se zlorablja fikcija uročanja, ti uročajo pošto na Mars, ne? Ampak potem, ko te pa najdejo za izmišljeno terjatov, se pa najdejo doma. Pa ima stalno nekoga na vratih, da se zafrkava. Zakaj? Zato, da nimaš trenutka miru, zato, da bi se zlomil, zato, da bi mogoče segel sam po sebi, tako, kaj marsikjer moj kolega naredil samomor po vojni. Istočasno, določene težave, ki so realne, posttraumatski stresni sindrom, ki ga doživiš pač v taki situaciji, je realen, če nisi nek norc, ti pustijo take zadeve posledice, kot je meni vojna pustila. In tam, recimo, ko imajo v tujih vojskah, razvitih, po kjerih ne bi se mi zgledovali, pa razvit sistem, kako takmu človeku pomagati, pa pri nas je bilo vse obratno. Ne pomagati, zatret do konca. Glejte, ključna napaka, ki se je zgodila, je bila to, da se je dejansko poskušali novo vojsko sestaviti iz ljudi, ki so prestopili iz jugo vojske. S tem, da se razumemo, del teh oficirjev je prestopil kot domoljubo. Žal besede ne morem reči z njih. Del teh oficirjev je prestopil po nalogi, del teh oficirjev je pa samo drug prostor za plačilno listo dobivati, oziroma za plačo dobivati. Preračunljivo, ne? Ja. A veste, ampak težava je v tem, da tisti del, ki je prestopil po nalogi, je sistematično onemogočil vse, ki smo vojno izbojevali za Slovenijo, da bi pomagali Sloveniji vzpostaviti močno obrambno vojsko. In mi vsi smo to gledali in močali, ne? Ma, gledajte, od zunaj se to ni toliko videlo. Odkrito povedano. Od zunaj se to ni toliko videlo. Te stvari so bile odnotre. Jasno, če nekoga, ki sicer ima neke zadeve, realne za sabo, pa če lahko vse to spodbijaš, zato ker so priče tiho, tako kot se je bilo v mojem primeru, potem nimaš tiste prave moči, da bi zadeve premaknul naprej. Ne? Glejte, kaj hočem povedati. Protiletalski sistemi, PVO, bom te rekel, protivazdušnji odbrana, kot so rekli svoje čase, in vojaško letalstvo, so bile tisti deli, najbolj tehnološki napredni deli bivše armade, skupne, istočasno pa tisti deli, ki so bili tudi najbolj projugoslovansko preverjeni.
Kar pomeni, da ljudi, ki bi od te ideje odpadniki bili v času 91, je bilo peščica. Večina so tako ali drugače še danes verjamejo v te iste ideje kot takrat. Pred vojno. In zasedajo položaje še vedno pri nas? Nekateri so v penziji, pa imajo dobre penzije. Jaz nimam dobre penzije, ker sem bil invalidsko poslan od. Nekateri so na položajih. Ključno pa je to, da so s kadrovsko politiko znotraj slovenske vojske naredili slovenske vojske slabo kopijo jugovojske. Kar pa pomeni, da je ocena, da so obrambne sposobnosti te vojske omejene zaradi razno raznih potez, ki so neodvisne od samih vojakov, častnikov, podčastnikov v vojski, torej, ker niso imeli oni vpliva na to, dejansko povzročile eno situacijo, ki danes ni ravno rožnata. In ta zadeva ne bi bila nič kritična, če se ne bi v tem trenutku spogledovali z močno nasilno migracijo v Evropo, ki seveda nima namena vzpostaviti multikulti, ampak ima namen vzpostaviti eno umje. Četrta svetovna vojna? No. Tretja svetovna vojna bo po moji oceni verjetno že teče, spontano, ne. Je malce... Prvo svetovno vojno, sedemletno svetovno vojno, recimo, pa potem prvo... Ne, jaz grem pač po imenovanju. Prva svetovna vojna, jaz naše vojne v bistvu ne štejem kot tretje, ne, brez veze, ne. Ampak čeprav je v bistvu so bile to balkanske vojne, ne, ker dejansko začeli so v Sloveniji, pa na Hrvaškem, potem je šlo pa dol, ne. Pa se pa selili dol, ne. Konc konca ena zadnjih je bila potem v Makedoniji, ki so se stepali z Albanci, ne, in kjer im je NATO preprečil, da bi Albance do konca poradira. Potem, ko so imeli kompletno tisto vojsko albansko že zajeto v nekem obroču. Makedonska vojska bi jih tako zredirala. Ampak tako je NATO skočil vmes. Tako da, recimo... Kaj napovedujete s temi... Glejte, zadeva je zelo enostavna, ne. Pobude prihajajo, zdaj je bil tudi kandidat za bodočega avstrijskega predsednika par dni nazaj v Sloveniji, pobude prihajajo zelo resne, da se določene skupine držav združijo v smislu vojaško-ekonomskem oziroma gospodarskem smislu. In še vojaške države? Tukaj v bistvu je padla ideja, da bi se združili v sistem kot neke vrste Beneluxa, strani gospoda Hoferja, torej kandidata za predsednika Avstrije. In zadeva ni napačna. Dejansko tukaj so vključene del višegrajske skupine in praktično države, ki so nekoč spadale pod Avstro-Ogrsko. Ne v smislu, da se dela novo Avstro-Ogrsko, ampak v smislu, da se naredi neke vrste koalicijo držav, ki bi skupno nastopili proti nori politiki Merklove v zvezi z migracijami. Pridite, ne? Čeprav jaz bom tako rekel, po mojem osebnem mnenju, jaz sem pač dolgo leta delam kot vojaški analitik, tako da dejansko mislim, da je Merklova tukaj samo izpostava nekoga, da dejansko to niso njene ideje, kar prodaja v javnosti. Pa mislim, da so tudi vse manj ideje njene stranke, ker so ugotovili, da znajo na volitvah doživeti tak poraz, ko ga niso v zadnjih 100 letih zaradi nje. Ampak, gledajte, kakorkoli, trenutno imamo problem, da se v Evropo uvaža v valovih nasilni islam. Problem, ki ga jaz le vidim, je pravzaprav v temu. Islam je uradno priznan kot religija. Dejansko pa islam kot kompletna zgodba je 80-90% ideologija, ostalo pa mogoče je vera kot taka. In tist verski del niti ni sporen. Sploh ni sporen, če se razumemo. Medtem, ker tist drug ideološki del je pa izrazito agresiven in osvajalski. In tist del pa je sporen. Prodajajo nam zgodbo, da je to najbolj miroljubna religija na svetu. Ok. Tudi jaz lahko tako diplomo kupam. Dovolj denarja nekomu, pa bo napisal vse, kar bom hotel. Prodajajo nam zgodbo, da če bi bil cel svet pod islamom, da bi bil mir. Gledajte, če računamo, da koliko recimo
ločin ali variacij na temo v islamu. Imate osnovno suniti pa šiti, ne? Potem imate pa še njihove variacije pri enih in drugih. In problem je v tem, da vsaka od teh variacij smatra svojo varianto za edino zveličavno in pravilno. In vsi ostali so za njih neverniki. Ne glede na to, da so muslimani. Kar pomeni, da bi se med sabo pobijali naprej, dokler ne bi vsaj samo ena lučina ostala. Pa verjetno bi se vmes še znotraj te lučine najdle malo različni pogledi na tako ali drugačno zadevo. Dovolj samo na eno suro v Koranu, pa bilo dost. Pa bi se spet pobijali med sabo kot neverniki. Ta zadeva dejansko ni namenjena miru. Ne? Bomo mir obdržali? Gledajte, jaz sem v pogovorih z določenimi, kar pravimo, to se pravi, zmernimi muslimani, jasno povedal, da islam je zdaj pač pred razpotjem, kot se temu reče. Ne? To pomeni, imajo s stališča naše civilizacije, ki malce prednjači, najmanj par sto let prednjači pred njihovo, dejansko imajo možnosti se torej, znotraj reformirati in s tem pomagati in s tem se vključati v razviti svet na današnjem nivoju in tudi potem naprej vključovati. In s tem seveda jaz mislim, da islam lahko preživi tudi kot religija na daljši rok. Drug način pa je radikalizirati zadevo, neprilagodljivost, nasilje in že zdaj slaviti zmago islamu v Evropi, kjer nimajo še realno možnosti, da bi sploh karkoli obdržali. Kar pomeni, da bodo civilizacijo evropsko, ki je ta trenutek med bolj razvitimi, dejansko prisilili na to, da se bo ravnala samo obrambno. V tem primeru lahko islam v celoti izgine. Ne samo iz Evrope, tudi širše. Torej, gledajte, reforme ne moramo mi izven islama izganjati. To jih bodo mogli oni sami znotraj urediti. To je na njih, ne na nas, če se razumemo. Ne? Medtem ko ona druga zadeva, ne, pa pomeni vojno, ki bi prinesla veliko žrtev, kajti tukaj mi ne govorimo o, tukaj govorimo o fanatičnem sovražniku. Verske vojne so vedno fanatične. In v kateri, v taki vojni, pravzaprav je izraelski koncept, če tako rečem, ali pa švicarski model, kjer je večina prebivalstva vsaj osnovno vojaško pismena. Edini možen za mehne narode, če hoče sploh preživeti. In to tudi za Slovenijo. Zato sem jaz tu že jasno povedal, ne, da namreč stopna mrtvih, delež mrtvih civilov v vojnah se stopnjuje. Če je bilo nekoč razmerje, recimo vojaki pa civili 1:30, ne, bo v tej vojni tretji 1:200 ali slabše. Kar pa pomeni, da nekdo z nekimi vojaškimi znanji, znanji preživetja in tako naprej, ima toliko krat večjo šanso, da preživi to zadevo. In z tega vidika seveda moja podpora ponovni uvedbi naborništva oziroma tudi neke vrste obveznega šolanja populacije, določene populacije glede na starost. Glede na razmere v svetu in okolice. Je, bom rekel, ena od, skoraj ena od edinih možnih rešitev. Sej ne gre zdaj, gledajte, tako bom rekel, namesto da zmečeš par milijard za migrante, ki ti svinjajo državo, ne, vržeš pol tega denarja v lastno obrambni sistem, pa imaš obrambni sistem nazaj zgrajen. Sej se to da dokaj hiter narediti, samo morajo biti pravi ljudje na pravih mestih, veste. Gospod Zoran Drnovšek, Arketka, ne, približno 5 minut imava še do zaključka oddaje. Za konec, kakšna pa je vaša napoved same slovenske države? Neko pot smo prehodili od osamosvojitve do danes. Mislim, da ste enkrat dejali, da če bi bilo potrebno, bi se še enkrat borili za Slovenijo. Sam bi se tudi. Nekateri pravijo, da se ne bi več. Kako vi gledate na to stvar? Gledajte, tisti nekateri, ki pravijo, da se ne bi več, ne? Se verjetno nisem. Ko bi prišli v situacijo, da bi se morali braniti za življenje svoje ali pa svoje družine, bi se verjetno spet borili. Ne? Nekateri se mogoče pa tudi niso borili, ne? Ampak so se bojevali z Avstrije ali pa še kaj dle, kamor so pobegnili ob začetku spopadov. Tako da s takimi itak nima je škoda govoriti. Te bodo spet bežali, kako so prvič.
Kakšno je napoved slovenske države? Poglejte, slovenska država je 91, da ne bi stopila v samostojnost in ne bi zamenjala tudi svoj politični sistem. Tega ni storila, zato v bistvu se je sicer osamosvojila, ni se pa osvobodila kot taka. Torej, nismo se osvobodili prejšnjih vzorcev in vsega ostalega. V šolstvu, v recimo sodstvu in še kje je tega, še teh vzorcev še mnogo, mnogo preveč. No, mimo glede o osamosvojitveni vojni, o demokratizaciji, ne, v osnovnem šolstvu, pa tudi srednjem šolstvu, naši otroci zelo malo zvejo. Še ne, veliko, okay. Jasno, zgodovinski učbeniki so tako napisani, ne, da ta stvar pride na vrsto takrat, ko je konč šolskega leta. Ne, kar pomeni, da v najboljšem primeru, kdo še to omeni, to je pa to. Ne. V bistvu se pa seveda učijo več mesecev o drugi svetovni vojni, o partizanščini, ne da bi podceneval, ne, upor naroda je, vsak upor naroda je pozitiva, ne, vendar jaz mislim, da bi morali otroci prvo zvedeti, kako je naša država samostojna nastala, pa potem iz tukaj izhajati nazaj, kaj vse je pred tem se dogajalo, da smo pa prišli do te točke. Ne? Torej, majster, pa ne, druga svetovna vojna, partizanščina, NOB. Ne? In torej, po vrsti, kako smo prišli mi do tega, da smo tukaj sploh svojo državo spet dobili. Od osamosvojitve nazaj, ne? Ja, no. Tako, ne? Ja. Torej, ko bi se začelo obravnavati moderno zgodovino, torej govorim 19. 20. 21. stoletje, bi dejansko morali štati od osamosvojitve in od tukaj nazaj iti. In potem bi otroci vedeli, zakaj, v kateri državi živijo in kako je ta nastala. No, zdaj sem vas s tem malce prekinil, ne? No, vse je v redu, vse je, je že prav. V glavnem, sama država je bila v letih 88 do 91 je tekel nek proces. Proces, ki je bil tesno vezan na procese v širšem okolju. V širšem okolju se kaj dogajalo? Padel je Berlinski zid, rušila se je Sovjetska zveza kot taka, perestrojka je bila, znotraj same države je bila vse večja revščina, ekonomski pritiski so bili hudi, država Jugoslavija je bila pred tretjo, ali mislim, da celo četrtim bankrotom. In dejansko to vse skupaj je povzročilo, da so ljudje namesto medijskega razmišljanja vklopili lastne možgane in začeli razmišljati. In seveda so se začeli odločati v smeri, za kateri so videli največjo šanso za preživetje. In zato je to je po moje prineslo spremembe, ki smo jim bili pač priča, torej, da smo dobili samostojno državo. Vojna za Slovenijo je pač bila, recimo, epizoda, če tako rečem, ki je bila povzročena s tem, da so neke stare sile, če se tako izrazim, poskušali zadržati status quo. Torej, zadržati spremembe. Ne? Eni sicer pravijo, da je bil to sam spopad. Ne? Nazadnje, ko sem bral eno tako zgodbico, je bil pač argument, da je bil samo spopad, zato ker ni bilo vsaj 1000 mrtvih. Ne? To se pravi, po temu avtorju sodeč, mislim, da se piše celo Prešeren, bi jaz moral, oziroma po njegovi diplomi sodeč, bi jaz moral takrat pustiti Jugo armadi, da stovče cel vik, ne, da jih tam ene 1500, 2000 ubije, potem bila pa to vojna. Ja, sem potem bi imel malo drugačno vojno in potem se verjetno takih piscev niti ne bi gledali na fakultetah. Ker če se tazga ne bi mogel spraviti skos. Ne. No. Dejansko ta podobna situacija se ponavlja zdaj. Danes ni seveda perestrojka pa rušenje Berlinskega zida, so pa druge napetosti, predvsem ta migrantska kriza, če se tako izrazim, ki povzroča, bom rekel, šibko ali pa slabo varnostno situacijo v okolici. Istočasno pa tudi je Slovenija pred notranjim bankrotom oziroma je že v notranjem bankrotu že nekaj časa. Kar pomeni, kar se pa tudi odraža na kvaliteti življenja prebivalcev, ki je vedno nižja. In ko to dvoje seštejemo, vidimo, da je situacija precej podobna kot pred 25 leti. Vojne so na tem področju itak ciklične. Vsaki 20-30 let rata ena vojna. Žal, tako zgodovina pravi. Ne? To ni moja izmišljotina. Ne? Tako da, ja, nek spopad sigurno bo tukaj v Evropi, to treba biti čisto najjasno. Je pa ta spopad priložnost, mogoče, da
Slovenijo spremenil v tako državo, kot smo jo želeli spremeniti 1991. Ne v to, kar je potem nastalo, v bistvu nadaljevanje starega režima pod, novo, pod novim celofanom, novim ovojem. Ne. Tako da treba vedeti nekaj, da ta vojna bo proti nasilni migraciji. In treba vedeti nekaj, da ta vojna bo ne bo obračunala samo z njihovo migracijo, ampak tudi z njihovimi podporniki. Ker te podporniki so po standardnih vlogah, kako vsi, vse države na svetu, vsi narodi razumejo, so narodni izdajalci. To so narodni izdajalci. In narodnimi izdajalci se, na žalost, ne glede na to, da je kasneje potem 49. je bila sprejeta resolucija, ki jim daje možnost sojenja, se je predtem obračunavalo brez sojenja. Vedno. V zgodovini. Tako da danes se hvaliti s tem, ne, da si narodni izdajalec, zato ker misliš, da je to povezano z neko, bom rekel, ideologijo, ki ti je blizu, zato ker si se takrat, ker si bil takrat mlajši, pa si se boljš počutil. Torej, čist neka nelogična povezava po eni strani, ni ravno pametno. Ker jutri se zna zgoditi, da te bo celo lastni sin ali hčerka, ki bosta pa branila to državo kot domoljuba, vprašala po zdravju ali po še čemu drugemu. Gospod Zoran Drnovšek, hvala za obisk v studio. Sem ste prišli, če se ne motim, iz italijanske strani. Ja, na meji, čez mejo v Italiji živim, tako je. Jaz upam, da se čim večkrat vrnete v Slovenijo. O ja, doskrat. Hvala vam za tokrat. Hvala tudi vam, hvala. Hvala pa seveda tudi vam za pozornost in srečno.